Sem Mario Fekonja, predsednik sindikata delavcev migrantov Slovenije. Najprej bi se rad zahvalil vsem novinarjem, medijem, ki danes tej novinarski konferenci prisostvujete. Pa bomo kar prešli k bistvu. Danes smo se v bistvu prvič sestali na pobudo gospoda Franja Lazarja, predsednika sindikata delavcev migrantov Hrvaške. Že pred samim sestankom smo ugotovili, da reševanje problematike na posamezni nacionalni ravni poteka precej počasi. Mi s tem imamo nekoliko več izkušenj, na sindikat že obstaja nekje 6 let. Danes smo se pa tudi sestali in se na sestanku dogovorili oziroma ugotovili, da imamo v bistvu kar večino problemov enakih. Tudi zakonodaja obeh držav je zelo podobna, pa tudi državna, evropska zakonodaja oziroma bilateralne konvencije o preprečevanju dvojnega obdavčevanja so v bistvu enake. Med Republiko Avstrijo pa med Republiko Slovenijo ter med Republiko Avstrijo in Republiko Hrvaško. Tako da smo nekako danes tudi uradno začeli naše sodelovanje. Sodelovali bomo na nivoju Evropske unije, se pravi vsak sindikat posebej na svoji nacionalni zakonodaji, skupaj pa na evropskem parketu, če lahko tako rečem. Zdaj, naš prvi skupni dokument, ki bo romal na evropske institucije, je obvestilo OECD-ju, da je način obdavčevanja, ki ga dopušča OECD in hkrati, ki ga določata obe države oziroma oba meddržavna sporazuma, to je obdavčevanje z navadnim odbitkom, se pravi, da se odbija davek plačan v tujini in se potem izračunava razlika v svoji matični državi, da je to za državljane posamezne države škodljivo. O tem bomo obvestili OECD, predvsem zaradi tega, ker nimamo jasnih odgovorov, ali za čezmejne delavce velja delovnopravna zakonodaja tuje države, ali delovnopravna zakonodaja svoje lastne domače države. In kaj se dogaja? Zakonodajalci posamezne države, pa tudi davčne uprave, kot sem ugotovil iz pogovora z kolegom, delujejo predvsem samovoljno. V Sloveniji že dalj časa opažamo, da finančni uradi, posamezni finančni uradi, pa lahko skoraj rečem, da ne vejo, kaj delajo, oziroma imajo tako zelo različna navodila prakse, da prihaja do prevelikih razhajanj in ravno zaradi tega bomo mi pač obvestili ta organ OECD, da še enkrat prouči to možnost in mogoče državam predlaga, da se poslužijo kakega drugega načina obdavčevanja, kot je recimo izvzetje s progresijo, kar smo tudi mi že predlagali v zakonu v državnem zboru v Sloveniji. Zdaj, treba je povedati najprej, da tako pri nas kot na Hrvaškem, predvsem v Sloveniji, ta zgornji severni del celotne države v bistvu živijo, preživljajo čezmejni delavci. V Sloveniji jih je okrog 30 do 35 tisoč in vedeti je treba, da iz tega naslova v državni proračun samo preko DDV-ja pride ogromno denarja. V bistvu bi lahko rekli celo, da so delavci migranti najprofitabilnejši izvozni produkt. Brez njih bi vsaj v Sloveniji te regije ne bi preživele, če vemo recimo, kakšna je geografska lega Koroške, kakšno je gospodarstvo v tej regiji, kakšno je gospodarstvo v praktično celotni periferiji v Sloveniji, mogoče Prekmurje, ko dejansko sploh nima delovnih mest, bi lahko rekli. In tukaj je predvsem, so ljudje zaposleni predvsem v tujini, v Avstriji. Tu je čez Prekmurje celo. Skrajni del Prekmurja, obmejni, tam je okrog 90% ljudi, ki so zaposleni v tujini.
In obdavčevanje in obnašanje države do delavcev migrantov je ekstremno nepravično. Zdaj mi v Sloveniji se soočamo, bi lahko rekel, z popolnim ignoriranjem naše težave. Naše težave izhajajo predvsem iz obravnave stroškov v zvezi s delom. Vemo, da v Sloveniji osebe, ki so zaposlene v Sloveniji, se pravi Slovenci, ki so zaposleni v Sloveniji, prejemajo potne stroške neobdavčeno v žep, se pravi mimo obdavčevanja, čezmejnim delavcem so pa stroški priznani zgolj kot olajšavo. To pomeni neenaka obravnava in ko smo pričeli pogovori z slovensko vlado o stroških, ko smo na mizo položili izračune, dejstva, so se oni iz pogovorov umaknili. Prišlo je celo tako daleč, da je minister za finance iz tistega sestanka, ko smo položili praktično papire na mizo, dobesedno pobegnil. Zdaj to bi bilo za enkrat za uvod z moje strani, če je gospod Franjo še z njihove predstavo. Dobar dan.